Ministrica povedala je, da danes ustno obravnava, v katerem so bili prisotni predstavniki Agencije za civilno letalstvo, vseh šest odgovornih oseb v ADLS, ki so neposredno odgovorni za varnost v letalskem prevozniku, njihova finančna direktorica. Med samo ustno obravnavo smo izrekli dve ustne odločbe. Prva je za zastavitev dveh letal CVR, druga je za zastavitev treh letal Airbus 319, ker med samo obravnavo smo dobili zahteve lastnikov letal, da jih ne budemo izpričeno iz spričevala letalskega prevoznika in posledično tudi slovenskega registra. Na sami obravnavi so odgovorne osebe v Adrii pač povedali neka nova dejstva in sklep, to, kar vas verjetno danes najbolj zanima, je, da smo Adrii dali čas do 2.10.2019, pa do srede naslednjega tedna, da nam predložijo potrjen finančni načrt prestrukturiranja strani lastnikov, ki mora biti podkrepljen z podpisanimi najemnimi pogodbami za lastnike letal in z vlogami za vpis teh letal v njihovo plačevalo letalskega prevoznika. Rok je do 2.10.2019, v nasprotnem primeru bo agencija brez kakršnekoli spet obravnave, ustne obravnave, kakršnekoli pojasnil, Adria Airways odvzela operativno licenco, s tem onemogočila izvajanje komercialnih letalskih prevozov. Dodatni pogoj je tudi, da v primeru, da poslovodstvo Adria začne stečajni postopek, nas mora o tem tako obvestiti in operativna licenca avtomatično preneha veljati. Evo, to so sklepi današnje ustne obravnave. Z njimi smo seznanili tudi vse odgovorne osebe v Adrii, tako da pisen sklep teh bomo pa podali v roku dveh dni.